Midva sva Amo in Love in poslušava Radioaktivno. Sad Baby, Love in Amo z EP-a Sad Porn. Oba pa še enkrat lepo pozdravljena voda je Radioaktivno na Radio Perlek. Zdravo. Zdravo še enkrat. Vse skupaj bo bolj žalostno danes. Kaj se smejita? Ja, mislim žalosti ali kaj. Ja, ogromno stvari je, no, ki so žalostne. Tako je Love povedala že malo prej, da so tudi ljudje, no, dostkrat. Oziroma to skrat, to se tako govoril, kot da je to vedno. Pač v tem obdobju, no, po karantenskem, po teh končanih, recimo vsaj delnih okrepih, no, smo vsi že malo tak. Kar se duševnega zdravja tiče, malo na slabšem, no, vsaj kot smo bili prej, no. Vsaj tak, jaz opažam celo okolico, ona očitno tudi, tako da tu smo, ne. Ja, se v bistvu, album se je tak delal v pravim, v drugom karantenskom obdobju, taka... V bistvu vse pesmi, kar so na albumi, so v bistvu tak napisane za tistim žalostnim občutkom narekovaj, lejko povem. Tako ja, v bistvu album lejko povem, kaj je takšen eksotičen, funky, ampak naenkrat je ful žalosten. Kako to, da je naslov Sad Porn? Ja, potem je tudi to žalostno. V bistvu bila ena noč, pa sva se tako menjala z Amem po telefoni, pa sva resno ne sva znala več, kaj naj bi dala albumi naslov, ne sva ščela, kaj tak naslov albuma Verjamem ali pa neka ali pa ne vem, Stena ali pa ne vem. In pač, te sem pa jaz bila tak, te pa itak pa se osredotočila večinoma na teme, ker so ful tabu dan danes. In sem bila tak, te pa naj je Sad Porn. Tak dovesedno, tak sem samo bleknila. In je bil tak, čakaj, to je ful dobro v bistvu. In so bila tak, ka to bi v bistvu imelo ful smisla, ker je nekšni dobeseden naslov vseh pesmi v enon. Ampak je vseeno takšen funky naslov, ker je da bisti vseeno tisto nekšno skrivnostno stran tomi albumi. Sprva sem mislil opozoriti, da bo to daja za tiste 18+, sedaj pa vidim, da tega opozorila ne rabim dati. Načeloma ne, no. Sva pa naletela, no, na žena, mogoče kakje ovire pri tem, ravno zaradi tega, ker pač marsikdo si misli, da je pa to zdaj uf in ah, neka eksplicitna vsebina. Tudi recimo na socialnih omrežjih, ko probaš kaj objaviti, no, je doskrat kar zavrnjeno, ja. In potem moraš dati pod review, da vidijo, aha, okej, okay, popaleni nič tak škodljivega, ne. Ja. Boh, če bi vsi znali, ko sem jaz delala ti album 17 let na nej, ja. Ja, ampak dobro, pač, saj sem bila te 18 čez en teden. Dober zgovor. Ja, ampak ja, pač. To je album oziroma to je EP, ki dejansko združuje dva glasbena svetova. Ja. Tvoj pop pa tvoj rap. Ja, dejansko midva sva se v bistvu spoznala preko skupnega glasbenega prijatelja, to je Šešmajster, ki je že bil pri tebi. Sem si ravno zapisal, da je Vikend kriv za to. Niti ni Vikend, ne. Mi smo posneli še en komad, ki ga še ni, ampak bo na tem njegovem albumu, kako se reče, Brez ovir. Brez ovir. Na albumu Punkert, Šešmajster, ne vem kdaj. In ja, pač, mi dva smo se kar hitro zaštekala, no, Vikend je bil pač samo en izmed vmesnih komadov. Prvi komad, ki smo ga dejansko naredila skupaj, je bil Duše figur. Ja, to si mi v bistvu poslal že tak, mislim, ko, ne vem, če isti večer. To smo prišli nazaj, ker smo v bistvu ta Brez ovir pesem se v bistvu delala, ko smo bili celo noč v studiji in te smo prišli nazaj in te so smela začela že pisati in znamka tak, ne vem, če naslednji den ali en teden po, ne vem, glavno. Malo za tem, ja. Je tak samo najenkrat poslal nekšne demoje pa neka pa sem imela tak, okej, okay, sigurno ne den nič z toga ali tak sigurno je pač samo eden izmed tistih neresnih reperov, se nekaj so vsi reperi neresni, ampak večinoma ljudi, artistov je ful neresnih. In ja, pač sem mislila tak, okej, okay, nič ne deš toga, treba tak dovesedno, pošlem idemo, čujem pesem,
takoj v eni minuti sem napisala besedilo, se njimi takoj poslala tisto, kako sem že zapopevala in je bil tak, ja, ok, good, ja, pač. In tako se je bistveno nekako najno sodelovanje vse skup začnalo, tako ja, duše figur. Duše figur, ja. Ja. Amo, neresni ste. Ja, pač mislim, vse je dost rap scena, je dostkrat neresna. Ne vsi pač, valjda ne, ne, je ogromno tega grinda nekega, no, pa eni res ful delajo, pa pilijo, pa vse. Ampak ja, no, pač, odvisno pač tudi, koliko pač ljudje to resno jemljajo, ne, koliko ime pač, da bi to radi res nekam pušnili, ali pa da bi pač sam nekaj naredijo, da jim je fajn, pa to. In Love je pač imela to smolo, da je naletela na dost nekih ljudi, ki niso bili mogoče najbolj pri stvari, ki jim je pač to neka 15. stvar. Pol je pa imela tudi srečo, da je mene spoznala. Šešmajstera. Pa predvsem šešmajstera, ne, tu sem imela oba srečo, da ne je povezal. In ja, se pravim, takrat je ta to za duše figurje res naredila tako in sem bil kar tak, uf, mi je že poslala nazaj neki demo in sem bil tak, ok, gremo v studio, gremo za res posnet. Pol pa so sledili pač razni komadi, no, in smo skozi nekaj delali, no, skozi se je kaj najdlo, no. Druga, ki bomo spustili, bo Razum. Tudi single, ki je napovedal EP? V bistvu Razum je pa ena izmed tistih začetnih pesmi, kar je sva pač delala. Začetni naslov bi v bistvu mogel biti Rain Forever. Uh-huh. Te drugi naslov bi mogel biti Dash, ampak so vada bila tak, ne da Dash. In te ja, te pa isto je bilo tako z naslovom za Sad Porn. Ves njega pač ga pa zven po telefoni, pa sem tako, če bi bilo naslov Razum. Pa je bil tako, ja, to actually je ful dobro. In te je na koncu bil Razum, ja. Bilo je mestnih naslovov še nekaj, ja, ampak o tem nekaj ne bomo govorili. Naslovi niso očitno najboljša točka, ampak ni tako pomembno, no, se mi zdi bolje vsebina tista, no. Ja, je pa to bil, tega smo kar hitro naredila že v bistvu, ne. To je že bilo kar hitro v bistvu. Ja, no, te je bil to bilo že en izmed prvih. En izmed prvih, ja, je bil, pač. No, tak da pač slučajno je pol tudi tu gor prestal. Ker smo hotla dati to ven kot prvi single, video smo snemali v večjih poskusih, tako mat ni imel toliko sreče pri vsem, no. Tako da smo kar nekaj pri vizualnem delu, predvsem pri vizualnem delu je bilo kar živcev nekaj odpetih, če ja, tak olepšam zadeve. Ja. Dash za vedno, cash med potrebno, ask me, če ga sedlo, besni kot vedno, hodimo gor po svetu, zginili zadnjič spetu, pustimo vzadaj že leto, gledamo naprej, kar je zadaj bilo je vzeto, radi bi da videli steno, ko se nabi, zato smo nazaj, jo, silnimi scenami, radi bi nas videli, zgnilimi venami, zaprti za masko, za štirimi stenami, jaz sem bil tu, ti si bila tam, odnesla smo kugo, ododi stran, jaz sem nazaj, ti si nazaj, moj folk, tvoj folk, yo, yo, line folk je zaj, mogoče ostvarili napačno ste sliko, smrt je težka, samo nige na vidik. Life je težki, čisto nasedemo, skozi govorimo, niko naredimo. Strah te umret, tak je ta svet, strah te umret, ko ne znaš več živet. Blah je ta svet, kak ga objet, strah te umret, ko ne znaš živet. Če bi bila mentaliteta prava, bi ga praznovala, vsi bi izpodeža, samo midva bi ostala. Srečnega pri vseh ni konca, pa tam, kjer res ni sonca, ne bi tam, če ni občutka. Živi ero, ne trenutka, nisi pes, ne špilaj cucka, ne bi samo selfie lutka. Meni praznino, ki polni dušo mi. Vse v meni, vse trpi, v nekem svetu, mogoče boljši bo. Jaz se zdaj sem dumil in ne imam to. Vidim črnino, ki polni dušo mi. Zrak v meni, vse trpi, vse te barvi, odabram se. Ne vem, kaj konec je, a vem, na blizu je. Na blizu je. Nam blizu je. Vem se resnice, life mi je prazen, za frende imam klice, nisem opažen, to gre za vrstnice, ker sem poražen, ker imam so vrstice, life mi je prazen, tega ne držim se, bolj nekaj drugo, drugim prišem so vse, kjel svoje, sem zgubo, kaj je huje, svet nosi sežo telesa, to da od tebe ne pričakuje se ničesar, veš kaj gre? Vračam upanje do vsem na tleh, če bi rad imel več, da več sajta za bič, red sranja, ne samo delat, ampak nadit, klopi glavo, če te prime, odit ven, srce v znanje zanimive odločitve, laž puka vse in je čist neobvezen, in na tineru se fuka, ne pa išče ljubezen, vredno delat ni, zarad pune na pizdanci, sorodne duše se ne najde zunaj ko pijanci, ne bit sam, bodi skupaj, jebe svete, daj ga fukaj, vsak od neha ti pa upaj, ker samo za nas si tukaj. Meni praznino, ki polni dušo mi. Zrak v meni, vse trpi. V nekem svetu, mogoče boljši bo. Jaz za zdaj sem dumil in ne imam to. Vidim črnino, ki polni dušo mi. Zrak v meni,
vse trpi, zadnje barvi, utapljam se. Vem, kaj konec je, a vem, na blizu je, na blizu je, na blizu je. Razum z EP-a Set Porn, Love in Amo vdaj radioaktivno. Prej sem dejal dva glasbena svetova, pop in rap skupaj. To je dejansko formula, ki je v zadnjem času zelo preizkušena, pa gre zelo dobro skupaj. Ja, v bistvu pač, kak sem jaz že prej pravila, saj ne sem mislila, koga zdaj zdisati, ali neka, saj se najde ljudi, ker so resni. Jaz sem imela pravin dosti krat nesrečo in z producerami in z raperami, ampak na način, kak pa naprimer, kak ide moja glasba skup pa moji vokali z rap vokali, je meni osebno všeč. Zdaj, naprimer, ne mi je zdaj vsaki rap všeč, ampak naprimer, na način, kak Amo rapa, mi naprimer meni pa mojimi vokali ful ustrezaj. Naprimer, tudi je imel ful dober feedback, že celotni EP, tako jaz osebno se ful veselim za celotni album, kak da še te odziv, ker pač ja, vsi so mnenja, ka najni vokali ful dobro skup pašejo, ker ne je naprimer rap v spredi ali pa samo pop v spredi, vse se nekak pomiksa. Kdo potem poskrbi za kaj? Kdo poskrbi za pop vložke, kdo za rap vložke? Različno, v bistvu pač tudi, recimo kar se tiče samega ustvarjalnega procesa, nimamo zdaj čist na isti način vsega. Včasih že jaz kaj naredim vnaprej, pa imam neko ogrodje, pa da ti tu gor skoči, včasih pa ona, ne. Dostkrat se pogovarjamo, tudi eni komadi rabijo dalj časa, da nastanejo, ker imamo neko idejo, pa neko temo, pa recimo nimamo konkretne produkcije za to, pa malo iščeva, predvsem po tujini, torej po teh stranih, ki zdaj že to omogočajo. Ali pa tudi recimo Gehena, ki je večinoma delal pač produkcijske zadeve na tem EP-ju, on naredi kaj, ne. Če se skupaj jamemo, če se začutimo, če ve, kaj mislo hočemo, ne. Doskrat mu uspe. Očitno ve, kaj hočeta. Ja, mislim, ja. Kar dobro. Zdaj, njo že dalj časa pozna, ker ste tak vse skup delala že večinoma. Jaz pa on smo se tudi kar ujela, no. Mislim, da se kar razumemo tudi za neke XY zadeve. Tako da bo to laufalo, no. Tako da bo on tudi tisti človek, ki bo najbolj v ozadju, no, kar se tiče dela na celem albumu in se veselimo vsega. Nekro bo tretja? Ja, pač to je pesem o nekrofiliji, da smo te malo v kontekstu, se pravim, ogromno teh nekih tabu tem, ki še niso prišle, recimo zdaj čist do izraza s tem EP-om, ker je to res neko ogrevanje, ampak bo pol cela neka ta struktura Set Porna bolj vidna na celem albumu. Ja, saj bistvih, da so se menjala o same pesmi, kak je nekrofilija, se tudi ful spomnim, kaj je tak, ful je takšna skregana tema, ali kak naj pač povem, tema je ful tabu, mislim, resno. Zdaj boš edini, ki je to zavrtel na radio, ne? Bilo, da ne dobivam tekstov, zdaj je pizda. Kurac. Fuck this. Nosim te v mislih, prosim te v smislih. Moja poteza, ta prepir zmagal, nisi hotla se zavezat, mi pa sem ti tu pomagal. Te opazoval čez debelo svojo režo, vedno rama dal, zdaj pa nosim celo tvojo težo. Kdo je bolj utrujen, jaz? Rad bi imel ponujen glas tvoj, samo te ne slišim, ker mi ga razum odpovedal. Neumno nasedal, življenje ga davek, noben si ne upa, jaz pogumno te gledal. Raje gniješ gor na soncu, kopa da si z mano, sama na koncu si skopala si jamo. Vse kar naredil in storil, nosil te po rokavice, da sem lahko tebe k spanju položil, ha? Pomostim samo čarno naše čustva. Omejena svoboda in ljubezen pusta. Sem za temno okolje izrezan, enega si svil in skadil, da sem kot ti. Zemljo bolje povezan, odkopam, kar sem zakopal s tabo, hej, bo da si mi zadnja.
Не можем разуметь, закай си так тук гладна, стргам с тебе облачила. Хочем те пилат, кръвзаки те нотри, то бил би. Чист непомична, кода те напил би. Fuck it, размишлям те зебом, мърдил ти. Не озираш веце, ноч те зебе. Не опираш веце, мочла с тебе. Ко съм стисно те задник, стисно те так сен, да душа ге скочла из тебе. Life, те ге запусто, то с табо най-боль мутим, дай. Nisi već prisotna tu, pa te najbolj čutim zdaj. Nisam te oprašao, če si tu prišla, se odločim tukaj za oba se. Kop tebi v grob se uležem, krnočem, da tukaj konča se. Pustim samo čarman se čustva. Mama je nas upada in ljubezem pusta. Tebe na njo poničem. Kaj kasnilo je, treba na njo ponečem, kaj razgino je. Necrom z EP-a Sad Porn, besedila Amon, so tvoje delo? Ne, delo obeh, mi dva oba skup pišemo. Se pravim, včasih jaz kaj naredim, včasih ona. Tudi imam jaz kake vložke, ko so bolj mogoče že, pa jih ona prilagodi po svoje ali pa obratno. Ne. Tako da pač nekak delama res, da je pač res od obeh input zmeraj noterno. Da ni sam nekaj jaz napisal, zdaj pa ti pa sam naredi nekaj. Ne. Ampak da je pač tudi res ustvarjalni proces na obeh stranih. Ja, pa naprimer tudi ne vem, če se njemi moje besedilo ne zdi na nekaterom deli, ne okej. Okay. Se pač pomeniva, si helpava out, si pomagava. Ka v bistvu je resno, ka resno dava v te pesmi, ka redo na albumi in ka resno na EP je resno najne najboljše delo, ka resno ne da samo kar nekaj, ampak ka da resno iz srca. EP danes odseva medsebojne odnose. Ja, pač mislim, odseva neke medsebojne odnose, dveh ljudi, ki se lahko prenesejo pač tudi v celo družbo, no, ker pač vse neke, ogromno nekih čustev je gor, no, mogoče na prvo žogo zelo tak nekih takih negativnih čustev, oziroma negativnih čustev, ne mislim v tem smislu, ampak bolj neke žalosti žive. Ampak ja, no, vse album bo pa zelo funky, no, na momente, ker bo pač seveda dost več sebine, no, in bo tudi slika nekoliko širša, no, ampak še zmeraj se bo dost ukvarjal jaz z nekimi odnosi med eno in drugo osebo predvsem, ne. Torej, potem ta EP je samo predigra. Tako je, predigra. Ta glavni kadri še potem prihajajo. Naslednja bo Duše figur. Ja, pravim, pač, kak sem že povedala, Duše figur je ena izmed tistih najnih prvih komadov. Duše figur sem pa v bistvu napisala, to je bilo tak lani, da sem nekak že bila na stanji za svetom, ga nekak, ok, zade vse vredi, ampak še vseeno ne je vse vredi. In ja, nekak sem povedala v tisti pesmi, v mojem refreni, v mojem deli, tisti moj splošen pogled na celotni svet v tistem obdobju. Ja. V glavnem ja, pač dost nekih osebnih not je noter, no, tako kot pri celem mojem pisanju, no, tako da pač tudi tukaj sem dal sebe noter, skozi neke prizme preteklega, trenutnega in komad je zunaj. Jau, dobrodošli, jau, čekaj, dobrodošli v prvo sfero konca, ne glede kak si želiš, trdno nebo sonca, enosobno stanovanje, ker vsi delamo stalno gužvo in iz neba v dan skrit pred socialno službo. Bodi tiho, da ne pride kdo in te ne odnese, če boš viden pol zate, veš se ne obnese in imaš videj, če se igraš na veji, iz neba v dan, ko se vprašaš, če končaš v reji, nimaš placa tisa, županskega kreta. Tena, plačane položnice postranskega pomena. Vse posod manjka korano, ko da je ves moj svet v izstrelkih. Jebeš zdravo hrano, dok so S budžet izdelki. Stari je nad mamo brce, ko pri barci. Ljubezen tukaj zgleda bo večna, dokler šla bo naprej z udarci. In spet stran bežim, ne zmorem tega klanja. Ni svet, kjerega se bogim, ampak lastnega domovanja. Enake so duše, različne figure. Si hočem ostrani, kaj noga vsak dan. Enake so duše, različne figure. Svet
spodnja leži nepotrebni skrbi. Daro jo, ker je bil slabe volje. Vdaro, ko je bila še frocpa, imel je samo zolje. Vdaro jo, ker ne hajpa njegovega benda. Kot prvič, ko je vdaro, ker vzela čik njegovega frenda. Vdaro jo, ko bila neumna, ker pametnejši bo že. Vdaro, ker se zdelo, da je močnejši od nje. Vdaro jo, ker ga otroci niso mogli več prenašat. Ker ga starejši sin začel pomoči je prekašat. Vdaro jo, ker bila doma skos brez pomilostitve. Vdaro jo, v obraz, ko je prišla do zaposlitve. Vdaro jo, ko mogo je prodat avto za njene droge. Ko mogo je spoznat glavno za lene boge. Vdaro jo, ko bila je budna, vdaro v samem spanju. Vdaro, ko bila je čudna, vdaro v pijanem stanju. Vdaro, ko iskala oteho, ko ni bil pripravljen. Vdaro jo v bistem takrat, ko bil je pozabljen. Enake so tu še različne figure. Vsi hočemo strani, kaj noga vsak dan. Enake so duše, različne figure. Svet polnja laži, nepotrebni skrbi. Duše figur, Sad Porn EP-a, 7 kadrov prinaša ta EP. Ja, pač v bistvu 5 glavnih komadov plus v bistvu intro in outro, ne. Tako kot si rekel, ne, predigra bolj kot ne, mi dva sva v bistvu mislila, da bo album uspela končati že dost prej. In pol sva to kar nekajkrat predstavila in sva pač bila, deva že nekaj ven, no, ker je ogromno materiala, ki samo stoji, ker mi dva sva res naredila kar dost materiala. In tudi recimo duše figur, ne, se vmes skoraj pozabljajo, jaz sem že malo pozabil v bistvu, da mava ta komad, da je pol šel tudi gor, no, ker je vse zelo dober, no pa tudi zdaj dobiva kar dost dobrega feedbacka. Je potem vse skupaj celoten EP zasnovan kot neka zgodba, ima neko rdečo nit? Jaz bi povedala, ka v bistvu EP, ja, lejko povem, kaj nekak predigra, ampak rdeča nit celotnega EP projekta je v bistvu, sva se nekako sredočila na nekšne tabu teme, ker so pač nekak ful zamolčane teme, torej ja, tabu teme, ful, ker vseeno album, da pa vseeno imel in tabu teme in pa še malo več različnih tem, da vseeno bole vsega, ne do samo tabu teme. EP pa je vseeno nekak bolj osredočen na nekšni tisti hard del teh tabu tem. Podarke. Ja. Naslednja zapisi njej, to si zagotovo ti, Amo, pisal. Tu pa je v bistvu, imela sva eno produkcijo, ki ni bila tak je zdaj, ko sva malo gledala, kaj je na voljo, kaj imam, ker sem jaz imel že dosti teh nekih podlag, pa to instrumentalov že, pa sva pač, ker sva takrat dosti časa skupaj preživljala, hodila skozi pa poslušala, kaj bi lahko, in pol je ona dobra enkrat ideja, da je to taka bolj viteška, srednjeveška. Srednjeveška, ja, in je več imela to idejo, vizualizirala si je v bistvu že, tako kot je povedala, da dela, že cel video spot, kako se skup zgledalo. In pol sem jaz v bistvu pač okoli tega sestavil svoj del, ne, sem pa pač v tistem obdobju ravno pač spet na novo prebiral Pod svobodnim soncem, tako da je šlo eno z drugim, to je ena mojih najljubših knjig od Finžgarja, tako da pač sem malo inspiracije od tam črpal, no, ampak večini je pač Love zasnovala ta komad, ne, in ga nastavila, na kak način naj tudi jaz naredim, pa je pol kar cool izpadlo, no meni je ta skor najljubši. Ampak je pa mogoče komad, ki nekak najbolj ne paše v ta koncept, oziroma najmanj paše v ta koncept, no. Se v neki celi sferi albumski bi bil zelo vredo zraven, ampak tak pa mogoče se malo zgubi od ostalih, ne. Maja svete sanje gor podane, pa zato mu vedno kaj ostane, ona njegu živi sen, če s pogledom daje vede, da je njen. In kakorkoli se obrne, prosi samo, da se vrne.
Usoda je zapečatena, ni pobega. Dekle ga gleda, je mato rože noče tega. Priče o starih Slovanih, da jim že muka je to dežela. Zdav ne bila jim vzeta, ampak tukaj je dom za toga. Treba zaščititi in branit za dušo. Noče ga biti razbiti fazani pod rušo. Ona ga rabi, ne pozabi s te lokacije. Ge vojna ga kliče kot pred njim. In bogi se meseča, ki vran, kroka ga na nebo. Ne želi si brisat ran mu, ali pa jokat na pogrebo. A on nima občutka več, da je on od zapleta. Zapasa v sablico edino, ki ima jodno četa. Pa se vidi, da up je, vidi zravnan trup. Ne more ga videti tega kot brez upa. Gre gole tukaj kup, njeno bubko zapuščal je selo. Zadnji poljub, zadnji stik, zadnji pogled. Preden sonce ga je vzelo, ker ne bo je gorelo. Srce je drhtelo, čakala na tele. Objoka na sanje, prosim predaj se. Čakam na tele. Jo, zdaj napetost se mi bilda. Odhajam na bogišče zavzeto ko Matilda. Ali pa je ta že tam in to zadnja bo omemba. Ker prihaja čas, ko bo čas čisto nepomembna. Zato bi šel z njo, ne vojne na Srbine. A ne morem biti če zadnji tu brez bojne brazgotine. Brez poštovanja, jo nemočen objet. Nisem našel zakaj se borit, ampak vem za koga hočem omret. Od pepela pa do praha nimam če se zgubit, ko jih veš proti meni maha. Skoraj zgubim roko, ko voko me zatrese. Prvi res čutim gor na boku, ampak ga otresem se. Zavesten še, a daj me poglej. Pokosijo z ulice me, ko so misli že pri njej. Tla pod nogami mi je vzelo. Boga mi zadnji up, zadnja misel, zadnji stih. Preden sonce me je vzelo, ker ne bo je gorelo. Srce je drhtelo, čakala na tele. Objoka na sanje, prosim predaj se. Set Porn EP, danes vrtimo v oddaji Radioaktivno, ki je dostopen, kako priti do njega, vidim, da je celo v fizični obliki. Ja, naročila na setporn.music@gmail.com ali pa tudi na setporn profilu, oziroma strani na Facebooku, na Instagramu tudi, pač sva vse povsodno, kjerkoli se najo da, tudi pri nama posebej, torej ali pri Love Music ali pri Amo Socialec se da dobiti osebno, če se vidimo. Načeloma pa na streaming platformah, no. Mava tudi en tak fajni link, ki ga je DistroKid izdelal, pa se tudi tam da naročiti. A ja, pa seveda na Bandcampu tudi, ne. setporn.bandcamp.com pač vse povsod načeloma, no. Če pogledate main single video spota, torej Razum, tudi v opisu piše, kje se da dobiti. Drugače pa ima Setporn projekt tudi svojo spletno stran setporn.si. Ja, v bistvu setporn.si se še dela. Sva nameravala več na to stran, oziroma nameravala sva to stran izdati, dodelati bole, kdaj da je izšel celotni album, torej celotni projekt. Za enkrat pa za EP ne sva delala strani, ker v bistvu so itak vse stvari, vsi infoti so v bistvu tak na voljo na vseh socialnih omrežjih, na vseh platformah, lajko tudi poven. Če pa imajo seveda kakšno vprašanja, vedno naj lajko tudi kontaktirate. In ko vtipkaš Google setporn, vrže ven se drugega, samo setporn.si, ne? Točno tak. Točno tak. Ampak to še prihaja. Še prihaja. To še je v izdelavi. Dokler bo album, bo to vse porihtano. Ampak počasi gradimo naprej, da bo vse do albuma tako, kot mora biti. Barva pa je že na setporn.si tudi črna, tako da do zamenjave ne bo prišlo. Zaenkrat smo taki, kot smo, ne? Boko. Bosta EP tudi kaj predstavila v živo? Sva ga že v bistvu v kavarni Bodi na Ptuji 2.10. Če ste zamedli, vanja leko žal. Nastop je bil fenomenalen, imeli smo se full fine, tako naj ti je žal. Drugače pa še pride, pač release je bil tudi napravljeni 1. oktobra. 1.10. pa je bil seveda release datum, Bogu za leđima. In ja, bil je stream preko Facebooka, preko Amo Socialec profila, tako če še koga zanima, si še vedno lepi, da to tudi pogledniti, ker je še vedno tam gor. Je, v treh kosih je, ker so vmes pač tehnične težave, kot je pač značilno za streame, ampak se pa da čist cel ta
koncertni del, no, ki smo ga imeli, ker smo pač cel set odfurala, se da pogledat. Drugače pa ja, imamo pa že kar dost nastopov planiranih za naprej, v drugi polovici oktobra. Pol bomo tudi v november še kaj prenesli, ampak pač res po celi Sloveniji, no, tak da, če nas ne bojo dol zaprli. Bodo ti nastopi eksplicitne. Ja. Ja. Pred zadnja bo 300. Ja, 300 meni osebno je to najljubši komad na celotnem EP. Seveda, da je še prišla ena verzija, mogoče več verzij na album tudi. Komad v bistvu 300 je še, bi lejko povedala, tista sestra od Razuma, ker je še malo, še bolje tista kruta verzija od Razuma. Čisto neke grobe emocije so noter, no, znotraj 300, tudi ko smo na novo snemala, sem bil zelo emocionalen zraven. Pač 300 je tudi moj najljubši, mislim, da je obema to najljubši komad. Pač 300 je pač tisti favorite child na tem projektu, v nekih drugačnih inkarnacijah bo sigurno na albumu. Ja, pač, ne vem, bolj emocije, še bolj dark je kot Razum, to bo tudi drugi singl, pa bomo videli, kaj še prije iz tega vse. Se bo potem zacelila katera izmed 300 tih ran? Kvečemo se bodo kakje nove odprle. Na albumu torej 600 ran. Ja, 600 ran. Teče tri za te, ki so brez sreče. Bil sem tam in nisem hotel iti stran. Bil sem same, jo navajen sem biti za klan. Muka je mejna, že prosim, da odidem. Ker je več pejna, kot smo hoteli ga videti. Osamljeni verjame, da od Boga so zakoni. A najtežje je živeti, če ni na koga se nasloniti. Časa za obsodbo ni, a vedno bo zavajo. Vsak piše svojo zgodbo, samo redko kdo izdajo. Izmaknili so mi pisalo, pa sem na papirje projeciral svojo kri. Rane sem odpiral, kdor piše ne umira. Ne glede kaj zaužil je, kdor piše ne umira, ker za večno živ je. To je kup bolečih listov. Nikoli ne najdeš, kar si isko, ker odprtih ran je 300. Temne misli se rodijo, korak v prazno vodite. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Sprejmemo sodo, ulovim jo. Odpravim v neznano se. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih ran je 300. Ej, ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih ran je 300. Yeah, odprtih ran je 300. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih ran je 300. Temne misli se rodijo, korak v prazno volite. Sprejmemo sodo, ulovim jo. Odpravim v neznan se. Kljub temu, da občutki strti, edino kratko se ostavim je ob smrti. Life je show, ki zapolni to vrzel. Novi teden, novi gor je del. Da znal bi ti povedat, kaj verjetno not bo. Je kot afornič obisko kvalitetno zgodbo. Zato pa nima možnosti, da bi se vklopilo. Jebeš se priložnosti, čustvom bom zakoplo. Moj part je, da najdem v bolečini art. Life je hard, samo čuvam zraven svojega njen heart. Zgrabim jo pod roko v momentu zdaj posebnem. Ne da si lastim jo, ampak z njo da kdaj pobegnem. Da jo dregnem, ko iščem plamen. Njen, svoj, samo da me piše zraven. Ker imam kup bolečih listov. Nikoli ne najdeš, kar si isko, ker odprtih ran je 300. Temne misli se rodijo, ker odprtih ran je 300. Korak v prazno vodite. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Sprejmemo sodo, ulovim jo. Ker odprtih ran je 300. Odpravim v neznano se. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih ran je 300. Ej, ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih ran je 300. Yeah, odprtih ran je 300. Nikoli ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, ne najdeš, kar si isko. Vse je isto, odprtih
hranje 300. Modre misli se rodijo, korak življenja vodite. Sprejel usodo, ulovil jo, odpravil vane znose. 300 je bila slišana, za konec Love in Amo najavljata album v celoti, Sad Porn, kdaj lahko to pričakujemo? Predviden je januarja, ne? Vemo, da se v glasbi rada stvari zakomplicirajo. Seveda bi rada dala vse najboljše notri v te album, ja. Ne bi rada, ko so stvari na hitro, zato so tudi že je bil album bistvi mišljeni, ko bi išel oktobra zdaj prvoga, ampak seveda pač ne je bilo možno, ker pravim pač ne bi bilo dobro, jaz ne bi bila zadovoljna, vi ne bi bili zadovoljni, Amo ne bi bil zadovoljen, noben ne bi bil zadovoljen, producent naj je bil razočaran, če bi to se zgodilo, bi bil razočaran, če bi se to zgodilo in sva se odločila, kaj ne bo še, kaj predstavimo vse na januar, pa seveda tudi upamo, kaj ne da kakšnih koronskih ukrepov ali pa kaj, kaj ne bi mogli. Saj bistvi nas to tak ne moti, ne. To nas, saj, mi ja. Vedno najdemo način. Ja. Mislim, to ne bo ostalo, ne. Saj, mogoče z samo promocijo ali pa izvedbo nekih nastopov, ampak saj, ja. V najslabšem primeru bomo streamala iz avta. Ja. Torej, glavna igra prihaja januarja. Drži. Točno tak. Koliko pesmi lahko takrat pričakujemo, tudi te z EP-ja ali pa vsem nove? Bom tak povedal, ogromno materiala bo. Ogromno materiala bo, ne bom povedal koliko. Vema koliko, ampak počakajmo. Bo pa sej, 300 bo malo drugačni inkarnaciji, gor sigurno tudi Razum remix še pride z posebnimi gosti. Taka malo bolj expanded verzija, razširjena s temi angliškimi izrazi. Bomo videli, kaj se bo zgodilo. Ampak ja, bo pa definitivno nadaljevanje in nadgradnja tega. Ali potem po glavnem albumu sledi še en EP, da dobimo vse tri dele, še zaključek? Ne, v bistvu ne da več EP-a, ampak so pa mislila narediti, da je seveda stran, spletna stran za Sad Porn projekt, narediti tudi eno stran na spletni strani, en del, na katerom v bistvu tudi davala na svete, mogoče da celo podcast, ne vem, še razmišljava o celotnem koncepti vsega, ampak bi dala nekšne nasvete, ker jaz osebno, da sem bila oseba, pa še vedno san, ker je začnula z glasbo, nekak, ker je delala glasbo, se je ne našla nekak notri v vsem tom velkom sveti, da imajo vsi vse, da imajo vsi ne vem kak drage mikrofone, ne vem kak, pač, joj, jaz sem snimala v tisti eni mali sobici, pa še včasih sem si dala odejo preko, ko se je zvok izoliral. In pač, mogoče bi to komi ful pomagalo, gnes, ko bi to, ko nekomi to povejš iz, pač, iz svojih izkušenj, ker pač pravim, ne vem, meni osebno je bilo, tak začetki so bili takšni težki, ampak pač vseeno takšni ful kreativni, pa se tudi Amo se bistvi lejko z meno strinja, se mi zdi, ne, na vse teh stvaraj bistvi, je vseeno neko mi fajn dati nekšen nasvet, ko se mogoče malo bolje znajde, pravim, v tom velikom sveti, ker je gromen. Tak da ja, bo imel v bistvu cel projekt še pol neke učinke razširjene, ki bojo pol še naprej nesli zadevo, se bo pol pretvorila v ta nek Sad Porn projekt, ne bo samo glasba, ampak bo tudi o glasbi in tak naprej. Pač ja, boma razširila, koliko se da v bistvu, no. Da naredimo pol tudi nekaj dobrega iz vsega tega skupaj, tudi za skupnost. Poslovili se bomo z zadnjim delom Sad Porn EP-a, to bo Porn Daddy za epilog. To je čisti zaključek in hkrati pričetek nove zadeve, ki prihaja. Porn Daddy v eter, Love in Amo, hvala, da sta se oglasila v daji Radioaktivno z vsemi projekti, ki smo danes predstavili, ter uspešno in čim bolj delo naprej. Ja, hvala. Hvala, hvala, pridemo predstaviti ko bo polna zadeva. Ja, ja, da je celotni video posneti. Jo, odprl sem 300 ran, jo, svet v tem uživa. Lav je skočila zraven, kjera duša ob tem je živa. Ni osvojeno še znanje, pa že mečem keš naslednjo. Moj odgovor na to stanje, hoče imeti dež za vedno. Drugi mene zanimajo, pa me ne vidijo gor na bini. Grupi, ki imajo gor na set, porn se tako pa nini. Ali je mislo to, ali po ustih vlači naše duše skin. Heady si med sabo skačejo v lase, ignoranti bojo rekli. Le še music da se puka, nisma prišla razdvojit ljudi, le skužit kdo si upa. Daj me noc spet, vedno tu je huje, znajo le uspet. Večanju tabuje, to realna je depikcija, enim sama je to fikcija. Svet je destruktiven, jo krdamo se adikcijam. Zame mate v sveta, kjer vesolje so zametek.
sva še ogreta, to ni bil niti začetek. Mi dva sva Amo in Lav in poslušava Radioaktivno.